Živjo, lepo pozdravljeni. Danes bomo pripravili eno sladico, ki jo lahko kupimo v trgovini, vsi jo dobro poznate, ampak naša domača bo ful boljša. A že veste, kaj bomo delali? Se vam že kaj svita? A ja. Se vam ni treba biti vedeževalka, ne, kar ste že prebrali v spodnji v napisu. Torej, delali bomo Kinder milkšnite oziroma mlečne rezine po slovensko domačo različico. Kremen mlečni nadev z obeh strani objet s mehkim kakavovim biskvitom, ki to ugrizneš, se vse skup kar stopi v ustih. Ampak naša različica mlečne rezine je brezglutenska in sladkali jo bomo z medom. Zdaj pa rečte, če ni to nekaj najboljšega, gremo kar pečte. Jajca ločimo na rumenjake in beljake. Potrebovali bomo 5 beljakov in 6 rumenjakov. Ne pozabiti, en beljak v tem receptu je odveč, tako da ga shranimo za kakšno omleto ali pa kaj. Tole je pa 6 rumenjak, se pravi imamo 6 rumenjakov, 5 beljakov, pa začnimo kar s tepanjem rumenjakov in sladkorja. Vzamemo sladkor in ga polovico usujemo čez rumenjake. Nato pa pričnemo stepati. Stepamo je kar približno 5 minut oziroma toliko časa, da res fino posekijo. Najprej stepemo rumenjake, to imamo zdaj pripravljeno, zdaj pa stepemo še meringo do čvrstih vrhov. To pa itak že znamo. Ampak da na hiter ponovimo meringo, a ne? Beljake najprej začnemo stepati brez sladkorja in jih stepamo, dokler ne postanejo penasti. Šele potem dodamo sladkor, ker tako bo meringa imela res najboljšo strukturo. Meringa je zdaj stepena do čvrstih vrhov. Zdaj jo bomo umešali k rumenjakom v 3 korakih. Se pravi, prvo tretjino meringe bomo dali noter k rumenjakom, pa zraven še kakao in dobro premešali, da se res lepo poveže. Potem pa še dvakrat po tretjino, tako da bomo dobili čim več volumna. A ste mogoče opazili, da nobene moke? Nobene moke. Ta biskvit je res brezglutena in ful, ful dober. Sploh za tako sladico, ko bomo pripravili danes. Stepeno meringo postopoma dodajamo k rumenjakovi zmesi. Prvo tretjino meringe malce bolj premešamo, dodamo kakao v prahu in vse res dobro premešamo, tako da ne bo zrnc kakava. Nato pa nežno umešamo še ostali 2 tretjini beljakov. To pa naredimo v 2 dodatnih korakih. Masa za biskvit je pripravljena. Mešamo jo seveda nežno, tako da ohranimo čim več zračnih mehurčkov in pa premešati moramo toliko, da ne bo noter večjih koščkov beljakov oziroma meringe. Zdaj pa vzamemo pekač, ki jaz ga bom obložil s silikonskim pekačem, to tudi vam priporočam, če ga imate doma, ker bo biskvit bolj sočen. Gre pa tudi s peki papirjem, takrat pa mogoče sam kakšno minutko manj pečte. Razmazal ga bomo pa na 30 x 40 cm, pa pekač je dober prej na olit. Tu če je peki papir, dajte ga na olit. Maso za biskvit vlijemo čez nameščen pekač in jo enakomerno razporedimo.
Ta čudovit biskvit se bo pekel nekje 6 do 8 minut pr 205 stopinjah Celzija. Dajte pa 6 minutah začeti preverjati z zobotrebcem na sredini, če je pečen. Simple, ne? Zdaj gremo pa narediti kremo. Ko je biskvit ohlajen, ga preprosto obrežemo ob robovih, pol damo čez peki papir, eno desko in obrnemo, tako da ga spravimo ven. Takole. In evo ga. Biskvit, ki smo ga spekli, je 40x30 cm, sestavili ga bomo pa 20x30 ponvi. Se pravi, moramo ga dati zdaj na polovico. Pa to ponev, ko si pripravimo, obložimo z folijo, z alufolijo, zato da bo lepše potem mus šel ven. Biskvit razrežemo na dva enakomerna dela v velikosti našega pekača, v katerem bomo zlagali mlečne rezine. Vzamemo želatino in jo namočimo v hladni vodi. Pustimo jo stati vsaj 5 minut. Nato vzamemo hladno smetano za stepanje in jo stepemo do čvrstih vrhov. Smetana je stepena in v hladilniku, zdaj vzamemo 90 ml še smetane, ki jo bomo segreli. Noter bomo raztopili še med, želatino in potem še z vročo smetano prelili rikoto in dobro premešali. V vročo smetano dodamo namočeno in ožeto želatino. Prilijemo še med in vse dobro premešamo. Rikoto stresemo v večjo skledo in jo prelijemo še z vročo mešanico smetane, medu in želatine. Dobro premešamo, tako da dobimo homogeno zmes. K stepeni smetani sedaj prilijemo našo mešanico rikote in smetane. Dobro premešamo. Rikota v tem musu, da je tista, ki poskrbi za res mlečen okus. To je fantastično. Zdaj vzamemo pa pekač, ki smo ga prej pripravili. Se pravi, tle noter je že prva plast testa. Vse skupaj prelijemo s tem musom, malo zravnamo in položimo čez drugo plast. To je to. Milkšnite so narejene. Mlečno kremo enakomerno razporedimo povrh prve plasti biskvita in pokrijemo še z drugo plastjo biskvita. Če se vam takole malce pretrga ali če je biskvit malo prekratek, ni problema, lahko takole poštukamo. Mlečne rezine so pripravljene. V hladilniku mora biti vsaj 3-4 urce, te prave bojo pa takrat šele, ko bojo ostale čez noč. Tako da priporočam, da zdržite čez noč. Malce sem jih že jaz tle obrezal, zdaj je pa čas, da jih narežemo na kvadrate, take kot jih želimo. Čar teh mlečnih rezin napram kupljenim je ravno ta, da lahko naredite ful večjo rezino. Kaj ti se so tako mehne, kdo bo, mislim, ti se za otroke, to je pa za odrasle. Ohlajene rezine narežemo na poljubno velikost. Jaz sem jih narezal na približno 4x10 cm velike rezine.
Uživajte in dober tek.